Ja, na skupščini je bilo postavljeno zanimivo vprašanje, če je Agencija za trg vrednostnih papirjev ali policija na kakršenkoli način se kdaj pojavila v Veljani s kakšnim vprašanjem v zvezi z tem vrednotenjem nepremičnin, ki je absolutno nerealno vrednoten po današnjih cenah. Sicer je po zakonu dovoljeno izražati v bilanci po nabavni ceni, vendar bi nekje bilo treba tudi dodatno obvestiti javnost o realnih vrednostih nepremičnin, kar je tu zdaj 50 let stara vrednotenje, je sigurno dosti premalo, ne. Čudi pa mene osebno, da se Agencija za trg vrednostnih papirjev nikoli ni ozrla na manipulacijo z ceno delnic navzdol strani velikih delničarjev, pri tem, ko se je enkrat samkrat, smo se mali delničarji nekje organizirali v Vseslovenskem združenju in naredili medsebojni sporazum za prodajo paketa, da bi poskušali paket na nek način uveljaviti po neki realni ceni, ki smo jo izračunali, pa še to smo celo znižali naša pričakovanja in zahteve. Pa se je potem Agencija za trg vrednostnih papirjev strašno zanimala, kako je ta sporazum nastal, kako smo mi poskušali manipulirati, izmisliti cene in take zadeve. To je nepojmljivo, da ni Agencija za trg vrednostnih papirjev poskušala pomagati in podpreti male delničarje v njihovih prizadevanjih, da bi prišli do neke realne cene, kar je itak problem na našem trgu, da je ogromno število malih delničarjev bilo tako rekoč okradenih s pomočjo Agencije za trg vrednostnih papirjev. Take prevzeme, ki jih ona dovoljuje, naprimer, če vzamemo tudi Kompas MTS, ki je tako podvrednoten, da ni in je zdajle zunaj prevzem po 10-krat prenizki ceni, glede na realno vrednost MTS-a, in to ni edini primer, ampak ta je že ekstremen, skoraj podoben Veljaninemu, ne. Čeprav Veljanin je tudi ta brez primere grozen, ne. Tako da ne vem, kaj bi človek si mislil o tej agenciji, pa tudi še o drugih institucijah, ki bi imele nalogo, da ne govorim o zakonodaji, ki je tudi gre na mlin velikih tajkunov, no, takole, moderna beseda.